Dobar dan, še enkrat vsem. Zdaj bomo počasi začeli. Mišljeno je, da bo ta pogovor potekel v slovenščini. V glavnem se je tekom tega simpozija uporabljala angleščina, nekaj malega tudi srbohrvaščina, včeraj recimo na Novi pošti, ne? No, zdaj je prišla na vrsto tudi slovenščina. Takole za konec, ne? Ker mislim, da je v redu. V glavnem od naših gostov iz tujine, mislim, da so vsi taki, ki še kar lepo sledijo, razumejo, ne? Tako da upam, da ne bo težav. Bomo se pa zaradi njih, pa tudi zaradi slovenskega občinstva potrudili, da bomo pač govorili artikulirano, lepo, počasi, razumljivo, ne? In pol bo pa vse v redu. Upam, ne? Ok, zdaj pa bi seveda za začetek najprej pozdravil vse tukaj zbrane urednike in urednice revije Maska, ampak začel bom s tistimi, ki jih danes žal ne bo, ker so se opravičili iz takšnih ali drugačnih razlogov. To so pa Maja Breznik, Irena Štavduhar, Katja Praznik, ki smo sicer prej lahko videli prek Zooma, ampak zdaj ne bo sodelovala v tem pogovoru, pa Amelija Krajger, če se slučajno ne bo še pojavila, bomo videli, zaenkrat je še ni. To so tisti, ki jih ni trenutno z nami, bom pa zdaj pozdravil tiste, ki so. Mislim, da je prav, da najprej omenim, predstavim Toneta Peršaka, ki je zdaj v, kako bi rekel, v tem nekem drugem obdobju Maske, ne, bil tisti prvi, ne, urednik, skupaj s Petrom Božičem. Potem pa naslednji je, no, zdaj po naključju pač dva moška, ne, ni po bontonu mogoče, ampak grem bolj kronološko. Ne. Potem je pa Janez Janša, takrat, ko je začel urejati Masko, se je še imenoval Emil Hrvatin. Potem pa mislim, da je naslednja je potem Maja Murnik, ne, potem Andreja Kupač in potem Alja Lobnik pa Pija Prezavšček, ne, trenutno aktualni urednici revije Maska. Torej, če bi zdaj takole na hitro preštel, ne, koliko je bilo do zdaj urednikov in urednic v tem, bom rekel zdaj, novem obdobju Maske od 80-ih let naprej, bomo hitro prešteli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Taka lepa okrogla številka. Ampak, naj mi bo dovoljeno takoj na začetku povem še nekaj. To so uredniki in urednice, ki so, kako bomo rekli, ki so nekako imeli uradne uredniške mandate, bi tem, to bi lahko tako imenovali. Poleg njih pa seveda je bilo še kar nekaj urednikov in urednic, ki so bili člani uredniškega odbora in so seveda prevzemali urejanje posamičnih številk. In teh imen je seveda še veliko. Jaz bi pa še posebej izpostavil nekaj imen urednikov in urednic, ki so na nek način poskrbeli za neka, bi rekel, neka premostitvena obdobja, ko je Maska bila zašla v neko krizo zaradi iz različnih razlogov in je bilo takrat pomembno, da pač se ta obdobja premostijo. Eden od teh urednikov je danes tukaj z nami, ne, in to je Rok Vevar, ne, ki je poskrbel za kontinuiteto izhajanja Maske po tem, ko je Irena Štavduhar, ne, že v bistvu nehala, ne, svojim uredniškim mandatom, to je bilo konec 90-ih let, in je uredil, mislim, da tri številke, če se ne motim. Ja, podpisan si v treh, ne, jaz sem natančno pregledal kolofone, ne, tako da se ne bova kregala zdaj pred ljudmi, ne.
Če ti jaz rečem, da je tri, pol tri. Ne? Eno sem jaz v tem tvojem času, ne, in mislim, da si ti dve. Ampak nisi bil tako, bi rekel, z uradnim mandatom. Ne? Tako da te je zgodovina tako nekako malo zaobšla, ne? Ampak zdaj popravljam to napako zgodovinsko. Ne? Drugo ime, ki bi ga apsolutno rad izpostavil, je seveda Bojana Kunst, ki je tudi z nami in ki je tudi poskrbela za to premostitev v enem drugem malo kriznem obdobju. To je bilo nekako leto 2010, ko je Bojana skupaj še z nekaterimi drugimi sodelavci uredila, mislim, da tudi tri številke. Esmina, pa Samo Gosarič in mislim, da je še nekdo se to v enem članku, ki sem ga zdaj napisal za ta katalog, v razstavi sem se teh ljudi spomnil, zdaj pač, da ne izgubljamo čas. Če bi zdaj začeli naštevati, ne, seveda še razne druge sodelavce in sodelavke, članice in člane maskenega uredništva, ki so na tak način ali podoben način pomagali, ne, da je maska redno izhajala, seveda bi to malo trajalo, pa verjetno bi na nekoga pozabil, tako da rajši se ne bom spustil v to, vsaj kakor pa se mi zdi prav, da sem omenil vsaj Roka in Bojano. Toliko za uvod, zdaj bi pa kar počasi začeli s tem pogovorom. Ideja tega pogovora je ta, da premislimo o nekih, recimo, lahko bi rekli, uredniških politikah, ne, revije Maska v tem nekem časovnem obdobju, ki nas tukaj predvsem zanima, se pravi, to je od 80-ih let naprej. Temu bomo posvetili apsolutno največ našega časa, ampak dajmo za začetek vendarle se malo spomniti tudi na tisto prvo masko, ne, ki je išla pred 100 leti. Ne. In to je, če ne bi bilo te maske takrat, ne, potem danes ne bi mogli praznovati 100. Obletnico maske. In to je to, kar zdaj že vidimo na slajdu. To je seveda maska, ki jo je urejal Rade Pregrc. To, kar vidimo, je pač ta naša beseda, ne, to je uvodni članek, ne, tam ni ta reprodukcija. Ta uvodni članek, ki je še posebej zanimiv zaradi tega, ker, mislim, to je programatski, kratko programatsko besedilo, manifestativno, napisano je v formi manifesta in meni osebno je zlasti zanimiv ta stavek, zidati moramo novo človeštvo. Začne se sicer ta članek s tem, da je človeštvo, svet je zrušen, človeštvo je na tleh, ne? To je seveda čas po prvi svetovni vojni, ne? In potem ta nek blazen optimizem, ne? Zidati moramo novo človeštvo. Podpisano je z mi, to so v takratni maski zelo pogosto počeli, ne, in so pač take uredniške statemente vedno, ali komunikacijo uredništva z bravci, ne, so podpisovali z mi. Ne. In za to masko je seveda zaslužen ta gospod, ne, Rade Pregrc, ki ga vidimo na tej fotografiji, to je izrez, malo sem pač bil rekel, grob, ne, pri tem in sem izrezal nekatere druge, ki so še na tej originalni sliki, ampak tukaj zdaj govorimo o njemu in ga vidimo z revijo Maska, ne, v rokah. Ne. Tukaj bi samo še tole pokazal, to je iz druge številke takratne Maske. Spet je na komunikacija uredništva, ne, z bravstvom, kritika in mi. In to je samo začetek, ne, tega, ni dolg članek, ampak jaz sem vzel samo začetek in tukaj je zanimivo, ne, potem, ko je šla prva številka, so se seveda pojavljali takojšnje reakcije, odzivi. Ne. In pol je zanimivo, ko pravi, v jutro je bil pomemben, ne, časnik, ne, pomemben časopis iz tistega časa. V jutru se nam očita, da nismo zmožni objektivne kritike, ker smo izdajatelji sami igravci. Izdajatelj Maske je bilo takrat igravsko združenje. Ne. Po drugi strani, ne, nekateri igravci so se tudi razburjali zaradi rubrike kritika, češ ni dosti, da nas blatijo in trgajo v različnih dnevnikih, še v naši lastni reviji nas trgajo, jebem ti. Ne. Torej,
Maska je tako začela in ni se spremenila. Je rekel, če ga niste slišali, da se nič ni spremenilo. Ne? In samo še to, kot ta reminiscenca na Pregarčevo masko, je meni ljuba ilustracija, torej, to je... Smrekarja, jasno. Smrekarjeva ilustracija iz, mislim, da četrte številke, tako je, ja, Hinko Smrekar, ne, saj je njegov stil, ne, kjer pravi, na levi strani piše Hamlet, kakršen je, in vidimo tako Hamleta, pač ta scena, ne, z lobanjo, ne, in pač ima nek, ne, resno to zgleda in publike praktično ni, razen enega, ki malo kuka od zadaj, na desni strani Hamlet, kakršen bi moral biti, ne, in pol vidimo tam Hamleta, ne, igralca v vlogi Hamleta, ki izvaja neko cirkuško atrakcijo in tukaj je seveda nabito polna dvorana, ne, gledalstva. Tako da glede tega se tudi nekaj dosti spremenilo do današnjega časa. Rade Pregarč, seveda, izjemno pomembna figura, ki je, ne samo da je bil igralec, režiser, prevajalec, dramatik in lahko bi še našteval, je bil, ki je deloval in v Ljubljani, v Splitu, Mariboru, Sarajevu, Banja Luki, Beogradu in tako naprej, je bil tudi, lahko bi rekli, gledališki sindikalist. Boril se je za pravice takratnih gledaliških delavcev, ravno na prejšnjem panelu je potekal pogovor o ravno o tem, ne, o umetniškem delu in o prekarijatu, ne, sodobnem prekarijatu in je seveda tudi umetnost, ne, je neka sfera, v kateri najdemo veliko ljudi, ki so v prekarnem statusu, delajo kot freelanceri. In to bomo, imam še nekaj mogoče takih zanimivih slajdov za pozneje, ampak tukaj bi pa takoj, da ne bom uvodoma predolg, bi to zgodbo, ne, z tem Pregarčevim sindikalizmom in bojem, ne, za izboljšanje delovnih pogojev takratnih, predvsem igralcev, ne, ampak tudi drugih gledaliških ustvarjalcev, bi poskusil navezati na to, o čemer smo se ravno prej pogovarjali na prejšnjem panelu, o s prekarnim statusom, ne, ljudi, ki so v veliki meri takrat ustvarjali masko in v veliki meri tudi danes, ne, oziroma tako rekoč ves čas, ne, zlasti od 90-ih let naprej, in bi mogoče to bilo nekak moj prva tema, prvo vprašanje za začetek tega pogovora, ne, kdorkoli, ne, bi rad o tem kaj povedal, imamo razpon 100-ih let, ne, 100 let, vmes so se politično-ekonomski sistemi spreminjali, ne, v 80-ih letih, ne, ko ste vi, Tone, urejali skupaj s Petrom maske, takrat, ne, ne, smo imeli še socialistični sistem, Katja je zelo v redu, ne, opozorila, da smo takrat imeli socialistični sistem in ne komunistični, imeli smo komunistično stranko, ne, partijo, ki je sicer obvladovala, ne, družbeno in politično življenje, vendar sistem je bil socialistični. Pred tem smo imeli kapitalizem, ne, in potem od začetka 90-ih let naprej spet kapitalizem, ne, restauracijo kapitalizma nekoliko drugačnega tipa, kot so jo živeli takrat v zgodnjih 20-ih letih, v času, ko je maska prvič šla, pa vendar, ne, gre za vrnitev na ta družbeno oziroma politično-ekonomski sistem, s tem, da danes živimo seveda v pogojih tako manjega neoliberalnega kapitalizma. Ali imate mogoče za začetek kakšno misel, ne, o tem, kaj se, mislim, ta zgodovinski lok, ne, ki ga lahko, ki ga imamo pred sabo, ne, 100-ih let, ne, ko se je dejansko, ko je vsaj videti, ne, so se stvari vsaj v tem smislu vrnile na začetek. Oziroma mogoče bi, morda, če sem čist direktan, ne, pa začnemo z vami, ne, to ne, mogoče bi vi
morda lahko kaj povedali v tem smislu, ne, pogoji, v katerih ste vi takrat ustvarjali masko v 80-ih letih, ne, in če jih recimo primerjate z temi današnjimi. Ne. Hvala. Najprej lep pozdrav sem. Jaz mislim, da ste vi že nakazali, da se je pravzaprav danes situacija na nek način ponavlja. Ne? Glede na tisto situacijo, v kateri so bili gledališče, pa ne samo gledališče, umetnost nasploh, in seveda tudi ustvarjalci tedanje maske in današnja situacija. Ne? Razlika je pravzaprav samo v tem, ne, da je danes sicer vsaj načeloma naj bi bila odgovornost pa skrb države ali kakorkoli načeloma urejena, ne, sistemsko, bolj kot takrat, ne, vendar je seveda glede na obseg kulturnih dejavnosti je seveda to izrazito nezadostno. Ne. Mi se danes imamo tudi medsebojne izkušnje glede tega. Ne. Vemo, ne, da preprosto sredstva, ki so namenjena, ne zadoščajo in da je ta sektor potisnen v največji meri pravzaprav v položaj permanentne negotovosti. Ne? Kar je po moje najbolj problematično. Ne? Da razen tistih, ki delajo pač v javnih zavodih, ne? Nihče drug ne more biti prepričan, pa je lahko zelo dober, zelo ustvarjalen, da bo naslednje leto ali pa čez 3 leta še mu omogočeno njegovo delo. Ne. Vsi vemo te podatke, ne, ne bi jih ponavljal tukaj, kolikšen del je ustvarjalcev, ni samo teh 3000 ali nekaj, ki so formalno v statusu samozaposleni, kajti med kulturniki je tudi skoraj 5000 tako imenovanih SP-jev, ne, ki so v dost podobni situaciji, vse velika večina. Ne. Tako da teh, ki so, kot bi temu rekli, zaposleni pri samem sebi, ne, je nekje med 9000 in 10000, ne, zelo verjetno. Ne. In situacija takrat, ne, je bila pravzaprav dost podobna. Ne. Gledališč teh kraljevih, ali kakorkoli so že takrat imenovali, nacionalnih, ne, je bilo sicer manj, ampak tudi tista gledališča takrat so bila v slabši situaciji, kot so gledališki javni zavodi danes. Ne. Sredstva so bila neprimerno nižja, neprimerno manj je bilo to sistemsko urejen in to vemo potem, ne, ker smo tisti, ki smo brali kakšne stare časopise, skoraj vsak mesec, dvakrat v časopisih naletel na oglase, da gledališče pripravlja predstavo za blagajno. Ne, zato, ker so dobesedno reševali, ne, zato, da so lahko ljudem nekaj plačali s tem, da so nekako ljudi prosili. Ne. Poleg tega vemo zgodbe med Cankarjem pa Govekarjem. Ne. Govekar je bil pragmatik, ne, in je pač delal predstave, ki so pripeljale publiko. Ne. Dobro, te predstave so bile, ne, kakršne so bile, Krpanova kobila in tako naprej, ampak edino na ta način so preživeli. Ne. Zgodbe o teh igralcih znanih slovenskih, ne, iz tistega časa so znane, ne, da so se dobesedno prodajali za to, da so delali neke skeče po krog pa tako. Ne, da, ja, sami so morali za kostume skrbeti, ne. Ko je šel v Borštniku,
Zagreb je bilo v pogodbi, da mora svoje kostume sabo prinesti, ne, za svoje vloge in tako naprej. Še težje se je bilo pa to, kot je bil Pregarc ali pa kasnej Delak, pa to, ki niso bili toliko institucionalni. Pregarci sicer igral tudi pa tako, ampak tudi Delak vemo, da je kasnej poskusil z revijo, ne, leta 25. Ne. In zato je tudi, s tem, da ne bom predolg zaključil, ne, razumljivo, da sta obe te reviji bile precej uperjene, tako, ne, sta bile dost profilirane, če bi tako rekel, kulturno-politično, ne, sta imele nek svoj aktivističen program in tako naprej. Ampak, Tone, kar zadržite še malo mikrofon, ker ne, vas ne spustim še iz krempljev. Namreč, ko zdaj govorimo, ne, o tem, v zadju, zaledju, ne, maske v času Pregarca, ne, ok, igralsko združenje in tako naprej. V 80-ih letih, ne, ko pa vi prevzamete, mislim, prevzamete na novo, v bistvu poženete, ne, ustanovite na novo v drugo, ne, masko, oziroma maske, pa takrat uporabite to institucionalno ozadje, zavetje, mislim, da celo uporabite izraz zavetje, če se ne motim, ZKOS-a, ne, se pravi mreže pač amaterskih kulturnih društev, in to, to, da omenite to kot zavetje, se pojavi v temle članku, ki ga zdaj vidimo na slajdu, to je naslovna stran maske, prva številka. To smo že, mislim, da omenjali, ne, da je to, kar vidimo tukaj na razstavi, to je številka 3, ne, in je Janez je to že povedal, ne, včeraj na otvoritvi, ne, tega simpozija, da je potem nekaj takih naslovnih strani šlo, ja, samo da se je barva spreminjala, nekaj podobnega, kot je bilo pri Pregarcu, ne, pravzaprav pri njegovi maski, ko je bila ravno tako enaka naslovnica, samo so se barve spreminjale, ampak ta, kot vidimo, prva je bila drugačna, ne, je drugače izgledala, in tam omenite ZKOS. Zdaj, moje vprašanje za vas je to, ne, skratka, če se še spomnite, ne, zakaj ste izbrali ravno ZKOS, ne, da bi tam, da bi se stvar tam začela, mogoče čisto na kratko, v parih stavkih, to je eno vprašanje. Takoj že sledi drugo, ki je povezano s tem vašim člankom iz prve številke. Namreč, če pogledamo, kako je naslov članka, je maska, ne pa maske. In vi tudi omenite v članku nekje, mislim, to je samo prva stran, ta članek sicer ima na 3-4 strani, ampak takoj na prvi strani vi omenite, mi smo se odločili, da bomo ponovno začeli izdajati masko, ne, tako kot je takrat bilo. Hecno, ne, je pa to, da pravzaprav, ne, se maska dejansko pojavila kot maske. In čem je što, kaj je to bilo? Kaj se je zgodilo? No, jaz sem se poskušal spomniti zdaj tega, ne, ker je pač to povezano. Na kratko, vse veste, kako je spomini. To ja, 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 ja. Tisto... Ne, ne, ne bo, ne bo, ne bo. Ne se bati. Zdaj, prve pobude za to, da bi se v Sloveniji ustanovila gledališka revija, so se pravzaprav pojavile že kar nekaj let prej, pred 85. Vem, da se ene 10 let smo se nekako pogovarjali, se to je tudi omenjeno v tej prvi številki. Enostavno se je pokazala potreba, malo je bilo neke, kako bi rekel, domišljavosti ali kako bi rekel, vse druge republike so imele gledališke revije, zlasti je Scena je bila znana, ne, taka skoraj pan jugoslovanska revija, ne, ampak tudi druge so me, ja, Prolog, Pozorište v Bosni in tako naprej. Naj smo rekli, pa zakaj ne, hudiča, tudi Slovenci, ne, ker imamo tako dober teater, ne bi mogli imeti ene revije. Ne. Potem je nekako Peter Božič, če se jaz prav spominjam, prav na tedanji Titore. Oprostite, ki ga zdaj vidimo na fotografiji, ja, ne, ma spomni. To je enkrat, zdaj, ne vem, ali sem bil jaz prvi ali ne, ampak me je prav stavil na Titovi cesti med pošto in namo,
in mi je začel nekako navduševati za to, da bi se revijo naredilo. In smo imeli sestanke. In potem smo razmišljali, kje naj to kvir, kje naj denar. Ne? Čeprav smo bili dosti entuzijasti, smo rekli, tokrat bomo pa to naredili, pa tudi če na ciklostilu. Ne? ZKO je bil pa takrat tak res, da to je bilo združenje amaterskih društev, ne? Kulturnih društev. Ampak je tudi nekatere druge stvari podpiral. Ne? Med drugim tudi to knjige. Ne? Lahko smo celo izdali knjige, celo meni je na igrice šla pri ZKO. In tako. Tako da so nekak segli čez, bi rekel, strogo orientacijo na amatersko kulturo. In ker so imeli pa so sredstva, ne? Imeli so takzvano politično podporo, ne? Ker so bile, ker je država takrat bi skoraj rekel, rajš imela amatersko kulturo kot profesionalno, ker s profesionalno je imela kakšne težave, kdaj pa kdaj, ne? Vemo, da ne dolg pred tega so dolg preprečevali, da bi v drami uprizorili osvoboditev Skopja, recimo, ne? Ni dolg bilo pred tem, ne? Pa tudi reakcije na kakšne druge predstave so bile včasih čudne. Ne? Tako da je to bil, to ni bilo, da bi rekli, mi bomo pa nekako iz tega duha izhajali. Ampak je bilo res zavetje in hkrati vir, s katerim smo sploh lahko projekt začeli v življenje spravljati. Ne. To je ena stvar. Druga stvar, moram pa nekaj reči. Ne. Prej sem dal ta poudarek, da je bila Pregarčeva maska nekako tako profilirana, tejno estetsko usmerjena, recimo. Ne. Mi smo v bistvu hoteli delati neko univerzalno revijo takrat, ne, ki bi pokrivala vse. Vemo, da je v Sloveniji takrat bila že močna eksperimentalna, smo takrat rekli, scena, ne, je bila že Pekarna pred tem, pa Glej, pa pojavljale so se nove skupine. Ne? Da je bilo slovensko profesionalno ali pa to institucionalno gledališče zelo dobro, ne? V nekih okvirih že tudi mednarodnih priznano. Ne? Ampak smo hoteli pokrivati vse, ne? Ne da bi bila revija orientirana na nek segment ali pa neko določeno usmeritev estetiko. To tudi iz, jaz imam sicer samo tri številke sabo, ki so iz tega obdobja, ne, zadnja, mislim, da je bila 13. naša ali nekaj tazga. Največ je bilo, mislim, da 18. številke ste izdali. No, 13. sem najdel mimo glede. Posod najdete not, bi rekel, sporočila ali pa članke tako o čisti institucionalnem gledališču, kot o tudi vašem nagradi v Črni Gori in tako naprej. Ne. Festivalu alternativnega gledališča. Ja, ne? Ja, in tako naprej. Ok, dobro, zdaj vam kar vzamem. Ja, točno pa seveda. Tukaj je bila pa ena, mogoče, kolikor imam jaz v spominu, in se jaz zaradi tega, ker sem bil pač bolj zgodovinsko usmerjen, v bistvu zavzemal za masko. Ampak potem so rekli, ja, moramo spomniti na ostali, ne, ki so bili tudi sodelavci, moramo spomniti na masko, ampak hkrat pa vendar je malo neko razliko. In od poleg nekak do tega, to je čest, ni nekega blaznega. Enostavno, ne, samo ljubi. Kot ponavadi, ja, kot ponavadi, ne, se to zgodi, da pravzaprav, to so ponavadi naključja, samo da se jih potem lahko tudi mitologizira, no, ampak vi tega niste naredili, hvala, ne, da ste nas razsvetlili, skratka, čisto naključje, ne, da je potem se pojavilo maske namest maska, kot je bilo na začetku v Tonetovem članku. Hvala, za, da ste delili z nami, ne, te spomine,
Torej, Peter Božič, ne, ki ga vidimo na tej fotografiji, prej sem dal Pregarca, zdaj Petra. Zakaj? Zato, ker nobenega od teh dveh ni več z nami, da se ga malo spomnimo, njegovega obraza. Sicer je v tej prvi številki maske Peter že takoj objavil en daljši esej ravno o eksperimentalnih gledališčih, ki jih je tudi Tone omenil, ne, z ilustracijami, fotografijami iz pekarne, zlasti iz pekarne, ampak on piše tudi o, seveda, o Gleju in o vseh ostalih. Ne. In to je na nek način bilo tudi malo, bi rekel, programatsko verjetno, ne, da se je šlo s tem člankom takoj na začetku. No in zdaj tukaj pogledajmo še samo ta intermezzo. Tukaj je na fotografiji še en urednik, ki ga ni več z nami in je zaradi tega njegova fotografija, in to je Dragan Klajić. Dragan Klajić je bil sourednik skupaj s Dušanom Jovanovićem revije Euromaske, ki je nastala, ne bi zdaj o tem, ne, ker je, tudi, je Janez že o tem govoril, že včeraj, ampak vseeno mogoče priložno, da se spomnimo, če nič drugega, na, na Dragana, ki je bil izjemen človek in pač je, ga ni več z nami. To je naslovna stran Euromask, ne, prve številke, išle so samo tri. In tu je tak uvodni članek, ne, se pravi, vsakič, ko se je maska nekako znova ustanavljala in začenjala, je seveda sledil tudi nek tak članek, ki je pravzaprav trasiral to pot. In tukaj vidimo tudi majhen format, ampak mogoče vidite, na fotografiji sta tukaj skupaj Dragan Klajić in Dušan Jovanović, ne, v uredništvu takratnih Euromask. In mislim, da dizajn tudi je, pardon, dizajn je prepoznaven, to je še drugi del tega, tega članka. Vipotnik je, je urejal grafično Euromaske in čeprav govorimo o velikem, ne, dizajnerju in mojstru, ne, najdemo tudi tukaj napakico, ne, namreč on je povsod Euromaske pobarval v rdečo barvo, ampak kot vidimo v zadnjem odstavku je pa pozabil, ne, da, te, da ne bo preveč perfektno. Ne. Ja, imamo že intervenco iz publike, kaj bi Gregor povedal, povej, no. Gregor je mal neučakan, Gregor je mal neučakan, ampak to seveda takoj, to je bilo mišljeno, da se takoj razloži. Mislim, da je, ja, seveda, tebe ni bilo včeraj, ko je, ne, ko je Janez to razlagal, vidiš, se prešprical, ne, drugač bi vedel. Euromaske, jaz bi rekel tako, ne, Euromaske sicer nastanejo ravno nekako v tem času, ko mask, ko se zaključuje obdobje mask in se bo začelo obdobje maske, ponovno maske, ne, z novo generacijo, in v bistvu je trajalo zelo, en zelo kratek čas. Ne. Jaz bi rekel temu tako, ena umestna, umestna zgodba, ena, ena epizoda, ne, ki je, bi rekel, lahko umestimo, ne, v, nek, v to tradicijo maskino, ne, ampak je imela, bi rekel, en čist drug koncept. Ne. Že ta usmerjenost, ne, na euro maske, pač evropski format, ne bi zdaj ponavljal, ker tisti, ki so bili včeraj, so to že slišali od Janeza, tako da jaz bi šel naprej na tole zdaj, ker nam odpre novo obdobje, ne, to je torej leto 91, november 91, se mi zdi, novembra je šla prva številka maske, ki jo je začelo delati novo uredništvo, pač urednici Maja Breznik in Irena Štavdohar, in sem prav pogledal, ne, da se malo spomnim, kdo je vse bil takrat, ne, v uredništvu, in je taka res pisana druščina, ne, se pravi urednici Maja Breznik in Irena Štavdohar, uredniški odbor, pa pazite zdaj, Miha Zadnikar, Eda Čufer, jaz, ok, Uršula Cetinski, Roman Uranjek, ne, to je bila ta ekipa, oblikovala je Irena Vele, pa paste še to, ne, dobro, lektura Aleksandra Rekar, ne,
inštitucija zase, ne? In propagand, za propagando je skrbela Zemira Alajbegović. Ne? Prosim lepo. Ne? Nekaj, en detalj, ki je še najbolj zanimiv, ki je čist danes nam ne predstavljiv, ne? Je pa podatek o nakladi prve številke, ki je napisan v kolofonu prve številke, pa ste zdaj, 1200 izvodov. 1200 izvodov. No, ja. Tako je to. No, zdaj začenjamo novo obdobje, začetek 90-ih let, ko se zgodijo velike spremembe. Se pravi, ni več mask, ponovno imamo masko, imamo neko, kot vidimo, neko čisto, neka druga imena, nobeno od teh imen, ki sem vam jih zdaj prebral iz takratnega uredništva, nobeno od teh imen ni bilo v uredništvu revije Maske. Se pravi, je popolnoma nova sestava uredništva in seveda razmere so popolnoma drugačne. To je čas razpadanja, ne, takratne skupne države Jugoslavije, ki je med drugim, lahko bi rekli, v veliki meri razlog, da so euromaske nehale izhajati, ne, zaradi tega, ker je preprosto ta kriza, ne, ki se je zgodila v Jugoslaviji, ne, z razpadom Jugoslavije je naredila situacijo neuzdržno, ne, za obstoj revije. No, maska, ta nova maska se s tem spopadla in je nekako uspela preživeti, ne, ni bilo enostavno, lahko pač povem iz prve roke, težko je bilo. Tam smo, ti si bil že, mislim, da pri drugi številki že v uredništvu, se mi zdi, ne, če se ne motim, ampak to je tista sobca še v Nebotični, mislim, tamle, Kidričeva, takrat Kidričeva 5, danes je kaj Štefanova 5, verjetno isto, tam, kjer je ZKOS, ne, in to je bila taka sobca, ne, da, ko je bil sestanek uredništva, ne, dejansko smo sedeli en čez drugega, ne, smo, mislim, to je bilo tako, miniatura, ne. Skratka, niso bili enostavni pogoji, ampak je, revija je preživela. In tukaj imamo pač ta uvodni članek, ki je, ga podpisuje takratno uredništvo, zapis žive zavesti, ne, in ta statement, ne, ta program, se mi zdi zelo zanimiv, tudi v tem smislu, ne, da zelo poudarja, ne, to povezavo med teorijo in prakso. Sicer govori o tem, da bo treba šele vzpostaviti, ne, nek teoretski jezik, ne, ki bo šel naprej, naredil korak naprej, ampak je to očitna programska težnja. Ne. V tistem članku Toneta Peršaka je tudi nekaj govora o tem, mogoče ne tako zelo eksplicitno, kot je v tem, ki je bolj manifestativen. Tisti vaš je bil tako malo bolj analitičen, ne? To je pa spet vrnitev nazaj na Pregarčevo masko, ne, ki je bolj manifestativni statement. Ne? In mogoče bi zdaj lahko, jaz bi najprej prosil tebe, Janez, ne, takratni Emil, bi te prosil, da malo poskušamo pogledati ta 90-ta leta in iz perspektive takratne uredniške politike nove maske in seveda v povezavi z takratno gledališko sceno na Slovenskem, zlasti tukaj mislim na ta njen del, kako bi rekel, ne, ne, zunaj institucionalni, neodvisni, kakorkoli ga bomo imenovali. Ne. Kajti moje mnenje je, ne, ti pa pač povej svoje, moje mnenje je, da je to bilo izjemno, izjemno pomembno součinkovanje, ne, in da je tam šlo za neko sinergijo, ne, ki je pravzaprav po eni strani maska poskušala afirmirati to sceno, po drugi strani je ta scena ravno tako ogromno dala maski, ne, in je, mislim, da je to šlo nekako skupaj, ne. Ja, pa, apsolutno se strinjam s tem. To je bilo pač tako zaledje v praksi in tudi medsebojno oplajanje. Tudi v maski so objavljali ustvarjalci. Pač Berger je takrat pisal Živadinov pod pseudonimom, Pelhan je urejal tudi številke. Tako. In je v bistvu ne samo, da direktno so bili pač
ustvarjalci, da ne govorimo o dramaturgih, dramaturginjah, koreografih in tako naprej. Ne. Skratka, bila je neka simbioza in pretočnost v neki enormni energiji, ki je pač tudi proizvajala neko, ko bi rekel, samoumevno. Vsa ta vprašanja solidarnosti, o katerih se danes toliko pogovarjamo, ne, so bila tako rekoč samoumevna. Če si pač neki rabu, si nekoga vprašal in si to dobil. Ne. In ta vrata so bila odprta na vse strani. Ne. In dejansko je ta izraz scena, to so bili še, ko bi rekel, nadaljevanje pač vzpostavljene civilno-družbene scene in alternativne scene, vsaj kar zadeva Ljubljano v 80-ih letih. Ne. In za Masko je seveda to je raj delati revijo, če imaš takšno produkcijo. In ambicija revije je bila pač temu ustrezna. Če vi vzamete pač v roke revijo iz 90-ih, to je glosi, to so full kolori, to je v bistvu neki čist druzga od recimo tist, kar je bilo v 80-ih, ker pač je šlo za nek asketizem in tako naprej. Tudi članki so bili drugačni, oziroma recimo, da je revija bila vsaj neka kombinacija pač in žurnalističnih žanrov in pač recimo bolj teoretsko elaboriranih, tudi prevodov, zaradi tega, ker je v bistvu prišlo do neke, ko bi rekel, umestitve v nek drug kontekst. Razbil se je ta, kadar si ti revija v gledališču in si revija v gledališču, ki je v Evropi, na nek način nacionalni kontekst je tista končna referenca. Ne. Če pa delaš oblike scenskih, prizoritvenih izvedbenih umetnosti, kot so se takrat pojavljale, ki grejo čez, ki v bistvu imajo v programu to, da razbijajo disciplinarnost neke umetniške zvrsti, ne, potem seveda je tvoj kontekst bistveno širši. Ne. Mogoče bi lahko rekel tudi tako, ne, da če razbijaš, če hočeš iti čez mejo gledališča, boš slej ko prej končal čez mejo nacionalne države. In to se je zgodil in pol je nekako bilo logično nadaljevanje tega, da se je pač revija pozneje internacionalizirala. Ne. Ampak ta bližina teorije, teoretske in umetniške in sorodnih produkcij je tukaj bila vzpostavljena in se v bistvu do današnjega dne nekako, to so resnični temelji. Ne. To, škoda je, da ni Maje Breznik in Irene Štauduhar tukaj, ampak po eni strani je treba pač dati veliko spoštovanje Petru Božiču in Tonetu Peršaku, ki sta pač predala Masko takratnim študentkama dramaturgije, njima dvema pa za ta pogum, da sta v bistvu vzpostavila nek radikalen rez, prepoznala tisto, kar se je dogajalo in je nastajalo, in seveda dala prostor ljudem, da so soustvarjali revijo. Ja, jaz bi mogoče še malo nadaljeval, ne, to zgodbo glede te prežetosti, ne, teorije in prakse. Spomnil bi na en tvoj članek, ki je bil najprej objavljen v enem tujem zborniku, potem pa tudi v Maski pozneje, če ni bil ravno mogoče v 100. številki tam, kjer si naredil en tak obris zgodovine Maske in mislim, da je to bilo v 100. številki, če se ne motim, da ne iščem zdaj, ampak zdi se mi zelo taka zanimiva tvoje razmišljanje v tem članku, ne, ko praviš, ne, da je da so za Maskin krog avtorje scenske umetnosti, vsaj tiste, ki jim revija posveča največ pozornosti, neko specifično polje, zdaj te citiram, srečanja, soočanja, komunikacije različnih umetniških in socialnih praks,
v katerih se reflektirajo predpostavke samega medija in njegovih meja. Ne? In je torej maska nek dokument prakse razmišljanja, torej teorije, bi lahko rekli, ne? In hkrati dokument umetniške prakse. Ne? Je to, se mi zdi, ne, mislim, zelo lepo povedano, ker mislim, da je to nekaj, kar je apsolutno neka prepoznavna značilnost maske, takratne maske in tudi današnje maske. Ne, in upam, da bo tako tudi, se bo tako nadaljevalo. Zdaj, ko govorimo o tej prežetosti teorije in prakse, se mi zdi, ne, da je to bil nek, tudi nek trigger, ne, nek tak sprožilni moment, dobro, ne samo to, se smo se poznali odprej, ampak nek pomemben element povezave, ne, med masko, frakcijo zagrebško, ne, ki začne izhajati nekoliko pozneje, pa še v 90-ih, in seveda TKH, teorija koja hoda, ne, ki je, je začela izhajati leta 2001, se mi zdi prva številka. Bojana, ja mislim, da je prvi broj 2001. Da, 2000 se već događalo, ali 2001 je baš prvi broj. Je li tako? Je? Dobro. Se pravi, ta povezava in s frakcijo in s TKH, ne, je bilo neko, bi rekel, naravno zavezništvo. Ne, zaradi tega, ker so tam bili naši kolegi in kolegice podobno razmišljajoči, ne, ki so ravno tako videli, ne, mislim, se jim je zdelo to neko, neka delitev, teorija, praksa, totalno umetna stvar. Ne, ker je seveda teorija ravno tako praksa. Ne, in v tistem tipu teatra, ki nas je zanimal, ne, in naš krog Maskin in frakcije in TKH, je bil ravno teater, ki je šel često, ne, ko bi rekel, odrivanje teorije, ne, v neko papirnato stvar. Ne, zaradi tega, ker so tudi predstave, ki so takrat nastajale, ne, v takratnem gledališču, tistem tipu, ki nas je seveda zanimal, ne, povsod, ne, so seveda zelo, zelo veliko participirale, ne, na teoriji. Ne. Uporabljali so, tako nane, kot pravi Ana Vojanović v enem odličnem eseju, ki je bil objavljen prav v Maski, ne, so začeli uporabljati teoretske objekte. Ne. To mi je zelo všeč, ne, lepo je povedala Ana. Ne. Skratka, tukaj je prišlo do nekega, jaz temu pravim, magnetizma, ne, ki se je zgodil na tej relaciji, te povezave, ne, Ljubljana, Zagreb, Beograd, ne, in je to, to traja še danes. Ne. Čeprav, na žalost, frakcija ne izhaja več, TKH ne izhaja več, ampak te povezave ostajajo. Ne. Tako da se mi zdi, da je ne, ta povezanost teorije in prakse je proizvedla ne samo to, ne, ne, bi rekel, neko epistemološko situacijo, ne, ki je nekako določila smer, v katero smo šli, ampak je krati, ne, nekako vzpostavljala, prek tega so se vzpostavljale te razne povezave in sodelovanja. Ne? In je maska potem, poleg teh zelo, bi rekel, trdnih, ne, vezi, naredila tudi neke skupnih številk, ne, z performansi, se rečem, recimo, ne, z Lutko je bila skupna številka, z amfiteatrom, ne, več takih primerov je bilo, ker tudi kaže na neko odprtost. Ne? Frakcijo, seveda frakcija, skupna številka s frakcijo, ki smo jo poimenovali Fama, ne, ker je tako neka kao besedna igra, ne, frakcija, maska, pa nekaj Fama, ne. Tako, to je išlo leta 2000, ne, ta nemščini in angleščini, tako. Ja, točno, bravo, odlično, ja, evo, spomnil se rok, ja, točno, ja. Tako da teh primerov je kar nekaj, ne, takega sodelovanja, ne. Tako da, ja, dobro, to je, hoče, ni vprašanje konkretno, ampak lahko bi nekdo, če želi, tudi komentiral glede tega. Izvoli. Mogoče še iz te aktualnosti lahko spregovorim, preden pridemo kronološko na vrsto. Mogoče ravno ta simpozij, nek ta poskus ponovne rehabilitacije nekih vezi, to se res pada v neko drugo generacijo, za neke druge vezi so se takrat močne vzpostavljale, ki pač so bile kasneje načeloma pretrgane. Naša generacija teh vezi ni dobila podedovanih in jih skušamo na nek način rehabilitirati. Ne? In ta dogodek je točno to in naslednja številka maske 200C, torej poslednja v tem letu, ki, kjer obeležujemo, bo pravzaprav na simbolični gesti spet skupna številka TKH, frakcije in maske, ne? Ker ti diskurzivni prostori
res usihajo. In pač en velik problem, ki se pojavlja in ko vas poslušam govoriti, je, kar se mi zdi nujno izpostaviti, za koga pišemo, na kak način naj pišemo. To je nekaj, kar se mi zdi, da se mi dve spijo ves čas ukvarjava. Kak diskurz v bistvu upeljati ali pa na kak način formirati ta prostor, da bo rezoniral z zdajšnjostjo. Je nekaj, kar se mi zdi, da je bistveno zaradi tega, ker enostavno se dosti krat zdi, da smo zelo hermetični, da smo pač na nek način govorimo sami sebi in pač je tu nekaj, kar nas drajva. Je res, da smo zelo v korespondenci s prakso, ampak se mi zdi, da je pomembno tudi, da odpiramo znotraj teoretskega diskurza vprašanje, ki lahko paralelno rezonirajo na način, da se tudi umetniška praksa začne na njih odzivati, da smo mogoče predhodimo, da ne zgolj detektiramo, mapiramo probleme in simptome današnjega časa, ampak da jih že skušamo v misli oblikovati, no? Da pač imamo ta neko materialistični input potem tudi na prakso. Potem pa mogoče še en odziv, se mi zdi tudi pomembno, eno vprašanje trenutnih pogojev dela. Ne bom govorila o maski, ampak o krogu ljudi, ki pišejo, ki pač teoretsko pač se udejstvujejo. V našem okolju v bistvu obstaja zelo, zelo skrčen prostor. Akademski svet je praktično zaprt. Tudi maska je na nek način zelo posebno mesto, ker ni akademsko mesto in dovoljuje neko prepišnost v formatih, v načinih pisanja in v misli sami zaradi tega tudi. In v tem smislu se mi zdi pomembno, da ohranjamo ta bazen tudi eksistencialno, da omogočimo pravzaprav nek bazen piscev, mislecev, ki se formirajo okrog maske. Kar se dogaja, je zelo simptomatično, naprimer naši kolegi, s katerimi sva spijo, tudi so v bistvu se urili na Radio Študent, so doktori znanosti ali pa na poti do tja in na nek način nimajo prostora, ne? In potem imajo te side jobs, kot je značilno naprimer za neke druge neoliberalne prostore. Ne? Te prakse mišljenja in pisanja se ne da preživeti. In ravno kar mogoče je zanimivo dejstvo, smo naročili en članek, kjer pač Aleš Mendiževec, bivši sodelavec Radio Študent, urednik, v bistvu popisuje fenomen varkotov v MSUM, ki na nek način so neverjetni zaradi tega, ker je tam razplastena taka teoretska misel, da je to noro. No? In v bistvu je tam neka potencialnost misli, no? Pač, kar se mi zdi... A? Varkoti, čuvaji v MSUM. Naprimer, tam je res en poseben sloj ljudi, ki pač imajo pač neverjeten potencial misli. No? Tak. Ja, mislim, dejansko so ljudje, ki se s to prakso ukvarjajo, ampak ne morejo preživeti in na ta način si služijo keš. Ja. Jaz bi se navezala v bistvu na čist prvo vprašanje, ki pa je tudi povezano s tem, o čemer je Alja zdaj govorila, se pravi prekarnost o tem, čemer govorimo tudi na tem simpoziju. Ne, meni je zelo simptomatično mogoče, da je prva številka, ki smo jo v bistvu urednikovali skupaj z urednico Andrejo Kopač, ki nama je predala uredništvo, se pravi, to je bila naša skupna številka, tle smo bile tri urednice, je bila pravzaprav številka ob 25. obletnici Društva za sodobni ples. In v bistvu ta številka je nekako bila neka posledica ene zgodbe, ne, s Centrom za sodobni ples, nekako tudi, no, en odmev tega. Center za sodobni ples, če na kratko obnovim, je bil ustanovljen 2011. Po dolgih, dolgih letih boja in nekako res velike, velike količine dela vloženega v to celotne scene, najbolj prekarnega dela scene. Ne? Kot vemo, sodobni ples še zdaj nima niti ene inštitucije ustanovljene strani države oziroma pač inštitucije v smislu, da bi omogočala neke koliko toliko normalne pogoje dela.
Tako da v bistvu zgodba s tem centrom za sodobni ples je bila potem taka, da se je po samo nekaj mesecih oziroma enem letu takoj zaprl z spremembo vlade in to je bila ena velika travma za ta del scene, se pravi za celotno polje, zelo vitalno polje sodobnega plesa pri nas. Tako da v bistvu potem je zanimiva zgodba potem prav z vami, gospod Peršak, ki ste bili nekoliko kasneje minister za kulturo in mi smo potem nekako po tej travmi se poskušali nekako o pomoči in na utvoritvi gibanice 2017. Nekako nam je bilo potem ponovno obljubljeno, da ta center pa vendarle bo ponovno ustanovljen, ampak tudi danes ga še nimamo, ne? Tako da ta zgodba se nekako ne more razplesti v nobeni, očitno v nobeni politični opciji, oziroma tak občutek smo mi dobili, kar je spet ponovno bila neka travma, no? Oziroma se ta travma še ni nekako razrešila. Tako da v bistvu, če govorimo o teh prekarnih pogojih, jaz razumem seveda tudi celo gledališko polje je bilo v 80-ih v prekarnih pogojih in tako naprej, ampak polje plesa, ne? Pa še posebej je tle en simptom, ne, zato ker, ne, če je društvo za sodobni ples, ki ga je ustanovila Ksenija Hribar, staro že 25 let in od takrat v bistvu se bori za neke temeljne pogoje dela tega polja in če se do zdaj tukaj nič ni zgodilo, ne, je to res en velik kulturno-politični problem po moje. In mogoče je res simptomatično, da je ravno to tema, nekak, s katero smo mi tri v bistvu naredile to predajo. A ne? Naredile tudi predajo urednikovanja maske. To je bila naša, kot sem omenila, prva številka, najina prva številka in Andrejina nekako zadnja. Tako da mogoče sem to res želela nekako poudariti, no? Mogoče zdaj speljujem temo malo drugam od naše glavne teme maske, ampak mislim, da so te stvari vse zelo, zelo povezane. A ne? Ker maska, mislim, da je vedno bila tudi na ta način zelo povezana s sceno. Politično, ne? V tem smislu, da se je borila za pogoje dela, da se je borila za to sceno, da je rasla skupaj z njo, da je njen integralni del, da ponuja prostor za to, da se ta politizacija lahko zgodi. In jaz mislim, da to moramo, ne smemo samo, čeprav bi bilo lepo, ne, res samo početi tisto, kar želimo v maski, ampak mislim, da to je tisto, kar vedno mora maska ohraniti. Ne. Se pravi, ta prostor, da se ta, da se te glasovi lahko slišijo in distribuirajo in da je to tudi neko polje boja. No. Evo, izvolite, mikrofon je tukaj. Ja, mi smo se pogovarjali, ne, in moram reči, ne, da ne glede na vse, da smo imeli resno ambicijo, ne, in smo tudi celo predvidevali, sicer bolj bi tako rekel skromen začetek, kot ste ga vi želeli upravičeno. Problem, ki je to ta, ne, da to je žal moja izkušnja z te druge strani, ne, da to je bilo praktično leto dni pred koncem mandata, ne, tega, tiste vlade in te, mene kot ministra. In dejansko se je izkazalo, da se zadnje leto ne da narediti nič. Jaz vem, da je to zelo težko sprejeti. Ne. Ja, ampak da se in problem naše politike, s tem bi zaključil, je, da nobena naslednja vlada, ki nastopi, ne sprejme praktično nič od tega, kar je prejšnja nastavila. Zato mi ne moramo na mnogih področjih narediti nečesa, o čemer govorimo že 20 let.
Pa naj bo to, naj bojo to te vrste projekti, naj bo to NUK 2, naj bo to karkoli, zato ker vsak naslednji zavrže tisto, kar je prejšnji poskušal. Pa prosim, Andreja je hotla se vključiti, ne, prosim, Andreja. V bistvu ni toliko zaključek, ker je morda samo nadaljevanje enega mini ekskurza od Pije, ki se mi zdi tudi mogoče na tem mestu zame tudi osebno in se mi zdi tudi za prostor zelo pomemben. In sicer edukacijski aspekt, izobraževalni aspekt seminar sodobnih scenskih umetnosti. In jaz sem zelo vesela, da sem v tistem času, ki je Bojana, in pa je Bojana, ja, to ustanovila, koordinirala na nek način ta seminar. To je bilo v letih 2005 do 2007, ki je bila Bojana še v Sloveniji, ki je dal tudi nas na nek način bazen piscev. In res se mi zdi, res je zelo velik žalosti zgodb, sem to se mi pa zdi, da je kljub temu nekaj časa že preteklo neka zgodba o uspehu, na ta način, da se je uspelo, ker se spomnim te energije, ki je bila, seveda je seminar potem še naprej potekal, pod drugimi režimi, z drugimi ljudmi, super, ampak takrat sem bila jaz tudi osebno 3 leta intenzivno udeležena van in se mi zdi res, da se je tam ena posebna energija ustvarila, ki je naredila tudi en bazen piscev, ki so potem nekateri do danes, oziroma veliko od njih tudi do danes tukaj. In to se mi zdi blazno pomembno, da da je uspela tudi maska oziroma organizacija, apropo pač revije, zgenerirati samo organizacijski, izobraževalni, visokokakovostni model, ki je pod vrhunskim vodstvom uspel v Slovenijo pripeljati vrhunske strokovnjake in povezati vrhunske tuje strokovnjake z domačimi strokovnjaki in nekaj dati tukaj le pač bodočim piscem. In to sem mislila reči, da je bila to pred uredništvom neka moja prva, bom rekla, srečanje. Se mi zdi, da je bila uredniški del, do katerega bom potem prišla neka mini zgodba, večja zgodba mojega sodelovanja z Masko, je ta izobraževalni model. In se mi zdi, sem apropo tega res pomembno na tem mestu podariti, ker to je vedno neka širša zgodba. Tukaj je širša zgodba z določenimi tematikami, s prostorom in tako naprej, ampak je tudi širša zgodba glede tega izobraževalnega momenta in se mi zdi, da je bilo, oziroma da še vedno ima prostor od tega, kar se je takrat ustvarilo, žanje rezultate. To. Mogoče, veš kaj, lahko daš mikrofon kar Maji naprej? Mislim, kar Maji lahko, ne, tako da ne bo predolg čakala. Maja, če bi rada se vključila, ne, in karkoli povedala, komentirala te stvari, ki smo jih do zdaj povedali, prosim, ne, v bistvu to mogoče malo težje, ker tista zgodba, ki sem jo jaz sicer samo eno leto, leto 2011, skušala peljati v pomoči uredništva seveda in tako je nekoliko drugačna kot to, kar smo zdaj v zadnjem času, ampak toliko pa spet ne. Pač moj koncept je bil takšen, da je gradil na teh osnovah, v katerih je Emil Janez govoril, se pravi izhajal iz teorije mišljenja scenskih oziroma uprizoritvenih umetnosti, ampak morda še nekoliko bolj upošteval razširjeni koncept teh umetnosti. In sicer v tej smeri, da smo nekako ugotovili z uredništvom, da je tisto, kar nas drajva, kar je zelo značilno za ta čas in kar se premalo reflektira vsaj v Sloveniji, je tehnodispozitiv. Se pravi, da smo vsi zelo močno vpeti v tehnologije, da jih vsakdanje uporabljamo, da v bistvu formirajo našo percepcijo, mišljenje, delovanje, da tako globoko posegajo sploh v to našo, recimo, bit v svetu, da je to treba na poseben način misliti, ker v končni fazi, ali pa niti ne na zadnje, so sodobne umetniške prakse temelijo na v precejšnji meri na rabi tehnologije. Tehnologije ne kot orodje, ampak dost več. In zato je bilo vse skup takrat tisto leto zastavljen s tem posebnim ozirom na premišljevanje tehnologije in na te prakse, ki jo uporabljajo. Se pravi, to je avtomatsko pomenilo, da je večji poudarek na intermedijski, novomedijski umetnosti in tudi na tistih v bistvu vejah, ki so mogoče bile v tem pogledu, vsaj v teoriji umetnosti, manj zastopane v Sloveniji. To je recimo fenomenologija.
Tako sem pač ob pomoči uredništva Polona Tratnik, Tomaž Toporišič, Janez Strehovc, smo pripravili 4 številke dvojne. Prvi 2 sta imele sklop telo, filozofija, umetnost, zadnji 2 pa mišljenje sodobne umetnosti v družbenih, v povezavi z družbenimi paradigmami. In od tega, da zdaj ne naštevam teh kazal ali karkoli, pa vas dolgočasem, mogoče najbolj se mi zdi tako pomembno ali nek dosežek ta, med temi izvirnimi teksti, da je bil prevod Siegfrieda Krakauerja, Ornament množice, eno ključnih del v kulturnih študijev, se ukvarja s to koreografijo plesa Tillerjevih deklet in jih so postavila skupaj z industrijsko paradigmo in z taylorističnim načinom dela in tako. Skratka, to bi nekako v bistvu povdarila za enkrat. Mogoče še ta aspekt dizajna, ki je tudi precej bil poudarjen ob tem praznovanju, sam dizajn revije oziroma vizualizacija vsebine, kot jo je imenoval njegov akter, Miha Turšič, je bila pa zasnovana tako, da je on za vsako številko naredil en mehen umetniški projekt. Recimo z pomočjo, z rentgenom je slikal umetniška dela oziroma te umetniške projekte iz slovenske pač umetnosti, ne vem, Pelhana in tako naprej, pa smo to natisnili v reviji. Potem enkrat mi je dal GPS tracker, da sem potem hodila pri pripravi številke več tednov z tistim v žepu. Potem je, skratka, gibanje urednice po neznanih poteh, gibanje je delno funkcionalno, delno taktično, to je jasno. In potem je Miha Turšič vse to pretvoril s tistimi svojimi programi v neke pač te podatke neskončne, v neke like in tako naprej, jih vizualiziral in to potem nekako predstavljal kot tehnološko oko, ne, kako pogled tehnologije spremlja antroposa, človeka itd. itd. No. Super, hvala. Omenjen je bil seminar sodobnih scenskih umetnosti, Andreja je to upeljala, ne, v naš pogovor. Tukaj je en leaflet, ne, prvega seminarja iz leta 2001, ne, takrat se je dejansko začelo. Jaz mislim, da vsa imena, Bojana se bo mogoče spomnila, vsa imena, ki so tukaj na seznamu, mogoče niso potem dejansko odpredavala, ampak mislim, da večina je. Nekaj je zanimivo, za roka bo to gotovo zanimivo, ne bom gnjavil preveč, ne, s temi, ko bi rekel, apokrifnimi, ne, zgodbicami, ampak to pa moram omeniti, ne, da sem slučajno naletel, ne, na nek dopis, ki je odgovor Ivota Svetine, ne, ki je bil takrat direktor Gledeškega muzeja, takrat se imamo še muzej, in to je leto 98, ne, v katerem piše, ne, Roku Vevarju, ne, ki je pač takrat, to je bil tisti, ne, prehodno obdobje, preden se ti prevzel, odgovarja na nek tvoj dopis, v katerem Maska predlaga Gledeškemu muzeju, ne, da bi se v sodelovanju z muzejem razvilo, tam se ne govori še o seminarju sodobnih scenskih umetnosti, ampak o nekem programu, ki bi bil konstanten, ne, diskurzivnega tipa, delavnice in podobno, pogovori, in on odgovarja v tem stilu, ne, da morali bi se malo usesti pa pomeniti o tem, da vidimo, ne, ali bi to lahko skupaj naredili. To je leto 98, ne, se pravi, takrat so že bili neki zametki, neke prve ideje, tega, kar je pa potem seveda Bojana, ne, ko je pač prevzela to stvar, skoncipirala in dokončno in potem se seveda kot partner pojavil Cankarjev dom, ne, ne več Gledališki muzej, ampak Cankarjev dom in je potem seminar potekal naprej seveda v sodelovanju s CD-jem, ne, vsa ta leta. Ne. To je seveda eden izmed pomembnih elementov delovanja Manske,
Drugo je seveda potem tudi založniški program, ki je začel se leta 96, kako že je bilo, ne? Prva knjiga 96. leta in živi še do danes. Seveda se tudi začne produkcija Maskina, produkcija, gledališka produkcija, ne? In se stvar razplasti, ne? Postane zelo, zelo bogat program, ne, delovanja maske, polje delovanja maske. Ne. Ampak o tem smo že govorili, tako da ne bi mogoče posebej o tem. Bi pa sem še to povedal, da je super, ne, da je Pija omenila, ne, Društvo za sodobni ples. To je seveda, ta številka je seveda en primer, ne, spet sodelovanja maske, ne, z nekimi naravnimi zavezniki, ne, partnerji, ne, kot je Društvo za sodobni ples, ali pa recimo to, kar je zdaj primer zadnje številke, ne, Radio Študent, ne, kar pomeni, da pravzaprav se ta tradicija, ne, takto vrstnega sodelovanja seveda razvija naprej. Ne. Ok, zdaj žal, kot rečeno, nimamo tukaj Katje in Amelije, ne, da bi mogoče slišali malo več o teh dveh obdobjih, ne, maskinih uredniških politik, ne, ki je pa recimo Katja bila urednica, mislim, da 3 leta, Amelija pa še več. Ne. Amelija je bila tam 4 ali 5 let, ne, to, ali pa celo več. Ne. Skratka, to so kar ena dolga obdobja, v katerih, v teh obdobjih seveda je išlo kar nekaj izjemnih številk, izjemnih tematskih številk, ki jih zdaj ne bi obnavljal. Bi pa mogoče sem to poudaril, ne, da je to, kar je tudi Maja zdaj povedala, ne, kako je Miha recimo se lotil, ne, oblikovanja grafičnega urejanja maske v tem obdobju, ne, je samo še en primer tega, da je da so maskine številke, ne, bile dogodek. Ne. To je to, o čemer tudi ti pišeš, Janez, v svojem članku in o čemer je pisal tudi Sergej Pristaš, ne, urednik, takratni urednik frakcije, ko je v članku, ki je bil ravno tako objavljen v Maski, ne, to je nekak, ne, kakorkoli obrneš, prideš spet nazaj na Masko, ne, v katerem je to, ravno to razlagal, ne, da je seveda tudi za frakcijo, ne, je izid vsake številke bil dogodek. Ne. In to se mi zdi nekaj, kar je spet ena, dobro, jasno je, da poznaje recimo od leta 2000 naprej se to nekoliko spremeni, ker se tudi ritem izhajanja, ne, postane malo bolj gost, ne, in se mogoče ta dogodkovnost nekoliko zmanjša, ampak se mi zdi, da je to še ena značilnost ne samo Maske, ampak tudi drugih, teh, drugih revij, kot je Frakcija in TKH, da je dejansko izid vsake številke res dogodek. In to je neka razlika do nekih drugih, številnih drugih revij, ne, ki pač nekako, kako bi rekel, ne, stvari kar tečejo, ne, po nekem ustaljenem redu, ne, tukaj so pa neki izjemni dogodki. Ne. Mogoče bi, Andreja, izvolim. Mogoče jaz bom kratka, ker tudi moj mandat je bil zelo kratek. Ne, pač rekel si, žal res ni tukaj Amelije in Katje, s katerima sem sodelovala zelo uspešno, zelo vsa ta leta kot piska, tudi z Janezom Janšo. Ampak jaz bi sem tako rekla, to, kar je vsak dogodek, mislim, moj mandat je bil nekaj kakšno leto, ampak so bile 4 zelo različna sodelovanja. Ena z Nomo Dance Academy, ki je bila mednarodna, kjer sem bila samo ali pa pač, to je pač pomembna vloga, da smo izvršni. Potem ena številka, ki sem jo lahko sama zasnovala, ena številka, ki v bistvu smo jo pa skupaj zasnovali. V bistvu jaz so bile tukaj 3, ampak kaj bi rekla, da je bil vrsta, prosim? A ja, pa to sem pa še mislila, ja. No, to sem mislila prerešta, zoper to odločbo, pretožba ni dovoljena, to je bil pa resen tak aktivistični odgovor na situacijo, ki se je pač takrat dogajala v sodelovanju, mislim, ne v sodelovanju, v negaciji, kakorkoli, ampak en tak odziv realnosti. Ampak to, ko se strinjam s Pijo, da Maska, se mi zdi, da je obdržala ta stik z realnostjo na način, da se vendarle pač te situacije na nek način so prisotne vsta čas, ampak moj mandat je bil res most med prejšnjo urednico Amelijo,
In sem vesela, da glede na to, kar smo že prej omenili, glede na različne periode etike, estetike, kakorkoli izhajanja, da je pač nujna za tako revijo, se mi zdi, stabilizacija. In tudi to lahko poudaram, da se kot urednik se dostkrat počutiš sam, zelo sam, ne glede apropo prekarnih produkcijskih pogojev, in da se mi zdi super, da mogoče, pač, da se tudi to, če sta bliže Maja pa Irena, da se pa zdaj to, da se mi zdi, da je fino, da je v nekem kolektivu to se nadaljuje. To sem mislila povedati. Mogoče, če je kakšno vprašanje iz činstva, prosim, ne, lahko. Možda bi bilo zanimljivo čisto da čujete jednu anegdotu, jedan čisto ovako, da vidite šta je maska proizvela u ovom jednom kao nekakav refleks izvan Slovenije. Ja sjećam, mi smo bili, ja sam tad upisao teatrologiju u Zagrebu, to je bila 2003. I sad, klasika, čitaš poetiku, čitaš te neke osnovne teatrološke spise i sjećam se ko je to bio, da li je Frljić ili neko iz društva je došao i rekao, eto, vidi di su Slovenci, a di smo mi. Na foru, da tu postoji jedan diskurs koji je ozbiljan, koji spaja teoriju i praksu. Ja mislim da je to govorim sad za cijelu jednu generaciju tih mladih umjetnika i umjetnica koji su stasali u koreografskom i kazališnom polju u Hrvatskoj, da ste vi odigrali skupa sa frakcijom i sa TKH zaista jednu ono prosvjetiteljsku ulogu. U smislu da se teatar može misliti izvan miletićevske paradigme. Dobro, hvala, ne, to, hvala za komentar, ne, nije bilo konkretno pitanje. Dobro, dobro. Če je še mogoče kakšno vprašanje iz publike, ker zdaj se počasi približujemo koncu. Aha. Prosim samo mikrofon, ja, da bomo slišali. Kakšno prihodnost napovedujete maski? Ja, zdaj, v bistvu, zdaj, to je bilo vprašanje nekako prihranjeno za konec, ne? Ampak glede na to, da se je konec pogovora zelo približal, lahko tudi, ne, vprašamo. To je vprašanje za Pio in Aljo, ne, ki sta aktualni urednici. Pa prosim. Ne. Ja, no, to je točno vprašanje, ki si ga midve postavljava vsak dan, a ne? Pač, kot vemo, ne, in kot je tudi povedal naš predavatelj, ki smo ga gostili, Boris Buden, smo v času, ki je nekako eliminiralo prihodnost in pač se moramo s tem soočati, nekako vsak dan je to neka naša aktualnost. Tako da naša prihodnost bo zelo prekerna, to je sigurno, ampak kljub temu, no, mi dve mava tukaj za slombo ene ogromne dediščine, o kateri govorimo danes, zaradi katere se je ta dogodek zgodil, ampak po moje kljub temu, no, kljub tej dediščini mi dve poskušava nekako res imeti vse radarje nekako napreži za neko aktualno dogajanje za tiste impulze, ki se nama zdijo vredni, da jih zagrabva. Ne vem, mogoče lahko omenva samo par stvari, ki sva si jih zadali v najnem nekak mandatu. Prva stvar je mogoče, da poskušava v vsaki številki narediti neke okruške, no, vzeti iz scene, se pravi iz nekega aktualnega dogajanja, zelo živega dogajanja na zelo različne načine. To ne pomeni samo, ne vem, da vzameva neka dela v nastajanju, ampak recimo
Objavili sva predavanja, ki so nastala ob delu Mateje Bučar, Polna črta, recimo celo serijo predavanj. To je bila neka taka zelo lepa situacija. Matejno delo ste vsi videli tudi na tem simpoziju. Tako da imava eno to agendo, no, vedno v vsaki številki neki postrgati, kar je okrog zelo aktivnega na sceni, niti ne nujno v formi refleksije, ampak mogoče v formi, res v formi v nastajanju tega brbotanja, no, živega brbotanja na sceni. Mogoče to je bil en zastavek. Drug zastavek je seveda sodelovanje z portalom Neodvisni, kjer pa se dogaja bolj, kako bi temu rekla, refleksija na bolj običajni ravni, se pravi refleksija aktualne produkcije. In potem kar od tam nekako vedno, se pravi, to je portal, če na hitro, mogoče se sva že o tem govorili v uvodu, ampak če na hitro samo povzamem, to je portal, ki se je vzpostavil leto pa pol nazaj, oziroma skoraj že 2 leti nazaj in poskuša nekako iz neodvisne scene vso produkcijo nekako kritično reflektirati in nekako se tudi problemsko ukvarjati z njo in potem od tam poskušava tudi objavljati sproti v maskah, kjer so tudi seveda prevodi zraven, kar je neki, se mi zdi, kar na lep način mogoče pošilja neke aktualnosti tudi v svet, ne? V neke slovenske lokalne aktualnosti v svet. Ne? Pol to, kar pa počneva poleg teh 2 segmentov, je pa zelo različno. No? Zaenkrat bilo v teh številkah, ki so jih uspeli do zdaj urediti, to so bile 4 številke. Kaj pa prihaja, to bo Palja povedala. To bom pustila odprto. No. Ampak mogoče še 2 zastavka, ki se mi zdita tudi relevantna. Ena reč je, da sva skušali spet nekako obuditi masken seminar in v bistvu sva se odločili, da povabiva ljudi, ki so mlajša generacija, ki se ukvarja z teorijo, ki se ukvarja z svojimi doktorskimi vprašanji in jih nisva kurirali tega programa na način, da bi zastavili neko topiko, ne? Ampak sva poimenovali seminar Odprta vprašanja. Ne? V teh nekih prekernih situacijah se zdi pomembno, da zauzamejo ta javni prostor za stvarmi, s katerimi se trenutno ukvarjajo, da jih ne pošiljamo še v neke dodatne digresije, ne? Ampak da jim omogočimo neko kontinuiteto tudi misli. To je ena stvar, ki jo skušava potem tudi naprej peljati v naslednjih letih. Druga stvar pa je res ta neka internacionalizacija, no? Da bi ne zgolj v bistvu imeli ta lokalni kontekst, ampak da bi naredili stvar malo bolj prepišno. Zaenkrat razmišljava o regionalnem, ex-jugoslovanskem prostoru. To na nek način se ravno kar dogaja tudi s tem simpozijem in bomo, upam, da v tej maniri nadaljevali. Potem še ena reč, ki sem jo hotla reči, pa sem zdaj pozabila. Ja. S čim si ti končala? Kaj bomo? Ja, ne vem, zgubila sem misel. V glavnem se mi zdi to, da je nekaj, kar naj najbolj zadeva, je to vprašanje tudi. Po eni strani formirati neko lokalno sceno, ful smo si želeli vzpostaviti nek kontekst, kjer se lahko misel kolektivizira. No? In v bistvu spet prihajam do naju. Zelo, zelo je lepo sodelovati v bistvu v dvoje. To se vedno sprašujeva, je kolektiv, a ni kolektiv. Ampak nam je zelo pomagalo pri premagovanju vseh stresnih situacij, v katere sva se podajali v zadnjem letu in pol. In kako? Ja, ki jih ni bilo malo, delo se nama množi in s tem na nek način dobivava hkrati neke avtonomije za neka področja, do katerih gojiva neke posebne afinitete, vsaka zase, hkrati pa pač ohranjava neko dialoško strukturo sodelovanja, no? Kar dela stvar ful bolj senzibilno, verjetno. No? Ja.
Okay, jaz mislim, da, ta, da je ta aplavz zdaj pravzaprav povedal sam zase dovolj, tako da jaz ne bi več. S tem smo, s temi besedami aktualnih urednic smo zaključili z tem pogovorom. Hvala vsem sodelujočim seveda in hvala vsem vam. In kaj ne rečem, ne? Srečno maska in naslednja taka okrogla miza, kaj, čez 100 let, ne? Tako je. Tako. Okay. Pravi Pija, da je elektrarna že rezervirana, ne? Tako da ne bi slučajno, ne? Tako, kdo skočil. Ne? Okay. Hvala, srečno. Nameraval zaključiti konferenco. Pa dejmo je zaključiti. Ne? Skratka, če pridete pač vedve zdaj za mizo. Hvala, no, da ste bili tukaj, da ste sodelovali, da ste prispevali, da ste nekako soustvarjali nekaj, kar prihaja. Predavanja smo posneli in jih bomo objavljali enega po enega v bližnji prihodnosti. Tiskali bomo tudi 200.cc številko s prispevki, ki so bili pač tukaj nastavljeni. Hvala vsem pač na maski, ne samo v tem času, ki smo zdaj pač pripravili ta konkreten dogodek, ampak ves ta čas, ki smo pač proizvedli misel, ki nas nekako drži skupaj, proizvajali afekte, dogodke, vabili ljudi, vzpostavljali vezi notranje in zunanje, kregali se, ne se razumeli in nekako iz tega prihajali ven, zaletavali se, zabijali in razbijali si glave in se od tega pobirali, preživljali strašanske udarce strani financerjev, takšnih in drugačnih, nikoli jamrali, ampak vedno razmišljali o tem, kako iti naprej, kako pač zgraditi, kako se ne pustiti, kako v bistvu ohraniti legitimiteto, ki nam je nihče ne sme vzeti, ne glede na to, ali nas bo financiral ali ne. V bistvu je malo hecno, ko se zaveš, in jaz se zdaj tega zavedam, da je to v bistvu neko zgodovinsko pač obdobje, ki je že zrelo za refleksijo. Tako da človek je v bistvu nekako vesel, da počasi pomaha v pozdrav temu. Zlasti, če pač ima ob sebi tako izjemno talentirane sodelavke, govorim o Ali in Pi, urednicah, sourednicah Maske, z jasno vizijo, z znanji in tudi z neznanji, ki se ne bojijo pokazati, in so v vsakem trenutku pripravljene jih premagati. Z največjim veseljem pač sedim v taki družbi, hvala Pija, hvala Alja, avtocesta je odprta, tako da želim vam vse najboljše in stav vama bom ob strani, ne glede na to, ali bo to en meter ali pa 100.000 metrov stran.
Pa glede na to, pač, da je tukaj še neki izjemno dragocenih sodelavcev in prijateljev, bom še to malo za nazaj. Nihče se Aldotu ni zahvalil, nihče ga ni omenjal v razno raznih krucijalnih vlogah. Aldo je eden najbolj predanih sodelavcev Maske, tako da Aldo, z moje strani, hvala za to. Na koncu pa še tako kot na začetku, ne, se bom še enkrat zahvalil Bojani Kunst, ker v bistvu niti podrazno se ne bi nič tizga, kar se je zgodilo v mandatu, ko sem pač bil urednik, ne bi zgodil, če ne bi bila midva v dialogih, tudi takih, ki pač se nisva razumela, tudi v dialogih, v katerih nisva nekaj razumela, pa sva to razumela šele čez nekaj časa, ampak to so v bistvu tako neprecenljivi, neprecenljivo dragoceni pogovori, ki v bistvu sem, mislim, da človeka dvigujejo na neko višjo raven. Tako da hvala ti, Bojana, in komaj čakam tvojo novo knjigo, ki izide naslednje leto pri Maski.